Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Premijer Cerar nima več večine v lastni vladi. Potem, ko ga je na cedilo pustila koalicija, ga je na današnji seji celo njegova lastna vlada. Vsi predlogi, ki jih je dal premijer Cerar na mizo v zadevi Ahmad Šahmi, so se izkazali za nesprejemljive za večino v vladi. Vlada se je tako odločila, da bo ponovno odločanje v zadevi, v kateri je Ministrstvo za notranje zadeve že pravnomočno odločilo, kar je potrdilo tako vrhovno kot tudi ustavno sodišče, ne boste verjeli, vrnilo v ponovno odločanje Ministrstvu za notranje zadeve. Kar je seveda pravno nedopustno in s tem so se v praksi potrdili očitki iz ustavne obtožbe, ki jo je zoper predsednika vlade vložila opozicijska SDS včeraj. Res neprijeten teden za Mira Cerarja mlajšega. Vi pa gledate oddajo VV Faktor, resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Vse bi rade kurca. Politične stranke pri nas mrzlično iščejo vsaka svojega kurca. Dosje Gorenje. Je Gorenje iz Velenja nova Mura. V zadnjem delu oddaje pa France Preširen, Dominus v obisku. Odbeva izid včerajšnjih predčasnih parlamentarnih volitev v Avstriji. Danes sosedje preštevajo glasove, ki so prispeli po pošti, že od sinoči pa je bolj ali manj jasno, da bo vlado sestavljal 31-letni vodja ljudske stranke Sebastian Kurz. Svobodnjaki so po doslej preštetih glasovih na drugem mestu, socialdemokrati na tretjem. Stranke zelenih, kot kaže, ne bo v parlamentu. Avstrija se je ob tokratnih predčasnih parlamentarnih volitvah obrnila v desno. Zdaj je že torej jasno, ne glede na volilne glasove, ki so prispeli po pošti, uradni izidi volitev bodo znani v četrtek, da desnica slavi in da bo novi kancler najverjetneje predsednik ljudske stranke Sebastian Kurz, ki je napovedal, da bo pričel z delom takoj. Wir haben nicht kandidiert, um nur eine Wahl zu gewinnen, sondern wir haben kandidiert, um den Kampf für Österreich zurück an die Spitze zu gewinnen. Wir haben kandidiert, um in diesem Land etwas zu verändern. Sosednjo republiko Avstrijo je pokoril 31-letni Sebastian Kurz. Kaj zmaga Kurza pomeni za naš politični prostor in ali bomo tudi mi na volitvah prihodnje leto dobili svojega Kurza, bomo komentirali z našima izvenserijskima komentatorjema, avtorico Biblije uspešnega PR-a Andrejo Jernejčič ter ekonomistom dr. Matejem Lahovnikom. Dobrodošla. Dobro večer. Andreja, kako se prodaja knjiga? V redu, v dveh tednih smo prodali več kot 400 izvodov, kar je za slovenske razmere zelo velika. Evo, čestitam, bravo. Hvala. Matej, si jo ti mogoče že prebral? Ne, nisem. Čakaš še na izvod, ne, od Andreje. Tako. Jaz jo že berem in moram reči, da je zelo prepričljiva, je pa tudi kar obsežna, ima 400, mislim, da strani. Andreja, Matej, ali vidva pričakujete, da se na slovenskih parlamentarnih volitvah prihodnje leto lahko pojavi kakšen naš domači Sebastian Kurz in pokori politično sceno, tako kot jo je njegov soimenjak 31-letni Sebastian Kurz v sosednji Avstriji? Ko govorimo, primerjamo Slovenijo, Avstrijo, je ena bistvena razlika. Avstrija je urejena, razvita demokracija in tam je Kurz nastal znotraj ljudske stranke. On je res najmlajši kancler, postal je pa tudi najmlajši zunanji minister in je šel skozi to strankarsko selekcijo. Tako da v Avstriji vemo, so tri največje stranke, svobodnjaki, ljudska stranka, socialdemokrati, plus dve, tri se še borijo za vstop v parlament. Torej, ko govorimo o Kurcih, se iščejo Kurci znotraj stranke. Medtem, ko govorimo o Sloveniji, ga pa ponavadi kakšne interesne skupine, lobi, strici iz ozadja, kakorkoli jim že rečemo, iščejo vedno zunaj. In samo v Sloveniji se lahko zgodi, da brez programa, kot nov obraz zmaga nekdo, ki se pojavi mesec dni pred volitvami. In mislim, da v tem kontekstu tudi sedaj poskušajo vzpostaviti nekega Kurca interesne skupine v Sloveniji. To, kar se v Sloveniji dogaja, se v Avstriji ne bi moglo. Ne? In vedno, ko primerjamo to dvoje, moramo potem pač razumeti, da je Slovenija drugačna, da seveda so tudi stranke v zelo različnih položajih, tako da neposredno je težko primerjati. Predvsem pa Kurz je rezultat znotraj strankarske selekcije. Ne? V Sloveniji pa vidimo, da se ta selekcija dogaja zunaj strank, kar je povsem nenormalno za politični prostor in zato imamo tudi državo v takšnem stanju, kot jo imamo. Ok, kaj praviš ti, Andreja?
Mislim, da so tudi zadnje volitve pokazale, da Slovenci so ali pa želijo tudi razliko, mogoče da dajo več poudarka tudi na mlade, ali pa da so mladi, če že dajo svoj glas, dajo drugemu pogledu. Tako da osebno mislim, da lahko, da bomo spet imeli, tudi v bistvu zadnji primer je bil podporo nekim drugem pogledu. Tisto, kar me bolj skrbi, je, da če nekdo pride last minute ali pa je samo na koncu spostavljen ali pa da nima dovolj močnega ozadja, predvsem pa izkušen, je razlika, kako bo tudi naprej vodo. Zelo lahko je reči in obljubiti ljudstvo, ko bom jaz prišel, bom vse spremenil. Samo dejstvo je, ko prideš v politiko in ko začneš delovati za sabo tudi eno stroj ljudi in vsega ne more spremeniti. In dajati obljube, ki niso resnične, vodi samo to, da so ljudje znova in znova razočarani. Tako da mislim, da se mi zdi bolj problematično, da tist, ki bo prišel, če nima dobrega, ne zaledi ali pa je skušen odzadi, pa nisem proti mladimi nasprotno, jih podpiram, ampak vsem dosti krat se skaže vsaj pri mnogih, da nimajo dovolj izkušen. To me bolj skrbi. Ja, no se Kurz skup temu, da je mlad, je imel nekaj določene izkušnje, vendar je bil že zunanji minister Republike Avstrije in tako, tako kot pravi Matej, je rezultat kadrovskega aparata pač Avstrijske ljudske stranke, ki je v bistvu tradicionalno ena od dveh največjih avstrijskih strank. Ne? Ampak po vajnem mnenju, kaj je recimo, s čim je on potegnil v Avstriji? A je to bila kakšna vsebina nova, ali njegov vides, imidž, s čim je prepričal volivce? Jaz mislim, da celoten paket je pri njemu ključen, forma in vsebina. On zelo dobro nastopa, je odličen retorik, dobro izgleda, predvsem pa je imel tudi prava stališča pri pravih vprašanjih, predvsem tukaj pri migrantski krizi, je znal na nek način loviti to ravnotežje, da Avstrija je na nek način upoštevala to politiko Evropske komisije in Bruslja, po drugi strani pa jasno povedal, da nekje obstaja meja in verjetno bo tudi na tem področju sedaj kot kancler vzpostavil neko drugačno politiko. Mislim, da ta politika odprtih vrat do migrantov iz arabskih držav se bo počasi, saj tempo se bo močno zaustavil, tako da bo že na tem področju naredil neko razliko in pokazal, da je pač v Avstriji Kurz gospodar, če povem po domače. Ne? Razumem. Andreja, kaj praviš ti? Tukaj se v bistvu strinjam, dopolnjujem. Razlika pri njemu je, da je res imel že veliki izkušenj, dočeraj prišel. Zapravo, če ima nekdo za sabo 10 let močnih izkušenj na visokih pozicijah, je popolnoma drugače, ko pride naprej in mora več stvari voditi. Bolj viden problem pri nas, če nekdo nenadoma, tako kot smo menili, pride zadnji mesec ali pa zadnje 3 mesece in pride na vrh, tukaj vidim večji problem. Ampak očitno se je volilno telo, Andreja, oprosti, Matej, s tabo ne strinja, kaj precej, ne? Ker smo videli ravno kar končanih predsedniških volitvah, da je pač kandidat, ki objektivno ni imel niti dneva izkušen v nacionalni politiki, kaj šele mednarodni, skoraj zmago, ne? V drugem krogu prišel zelo blizu. To je glavni problem slovenske politike. Se mi zdi ta obsedeno z novimi obrazi, vsakič poiščemo nekoga drugega, ampak lej, preprosto tudi, če ti narediš vozniški izpit, recimo si nekaj časa mlad voznik, ne moreš kar tako voziti pod enakimi pogoji, kot vsi ostali. Še v cestnem prometu smo spostavili neka pravila za mlade voznike. Lahko se pa usedeš neposredno na sedež predsednika vlade v Sloveniji, očitno tudi na mesto predsednika države in to se ljudem zdi kar normalno, kar kot nekaj sej ni problem, sej to vsak zna. Zato se pa nam dogajajo potem te težave z vladami, z premijeji, da očitno premijeji seveda ne obvladajo svojega posla, treba se bo navadi, da je tudi politika obrt. In tako kot pri vsaki obrti so potrebne neke izkušnje, neki pretekli rezultati, bi moralo biti tudi v politiki. Nobene vzame nekega majstra, da mu obnavlja hišo, če reče, jaz še nisem nikjer, nimam nobenih referenc, nov obraz, dajte mene angažirati. Nihče ne bo tega naredil. Ko gre pa za volitve, pa očitno ljudje so zelo nagnjeni k temu eksperimentiranju kinder jajček, da šele takrat, ko odprejo, vidimo, kaj to pravzaprav je in to imamo velike težave v Sloveniji. In ta scouting, ta selekcija poteka pri nas zunaj strank, ne znotraj strank, tako kot v vseh urejenih demokracijah in to je eden večjih problemov. Ampak zakaj misliš, da to poteka, ta scouting zunaj strank? Zato, ker nismo urejena demokracija ali so kaki drugi globlji razlogi tu v zadnji? Tudi globlji razlogi so, da seveda v Sloveniji je
zelo velik vpliv, nekaterih večji vpliv, nekaterih interesnih skupin iz ozadja, da se ta politika dejansko vodi iz ospredja. Ne more se zgoditi, recimo, da bi se tako kot pri nas neka skupina ljudi dogovorila in spromovirala neko osebo za premijera, da bi mu uspela mobilizirati na ta način tudi dominantne medije, mu zagotoviti podporo, prevladojočo podporo gospodarstva. V Avstriji zelo poenostavljeno rečeno, tista glavna politika poteka iz ospredja, medtem ko v Sloveniji pa vemo, da se pravzaprav veliko stvari dogaja v ozadju in to se potem manifestira v tem, da pride pač nek nov obraz brez izkušenj, ki se potem nekaj časa lovi, uči, račun za to pa plačajo seveda vsi državljani. A po vajnem mnenju, vidva vidita kakšnega slovenskega kurca recimo znotraj obstoječih političnih strank? A vidita koga, ki po vajnem mnenju ima potencial, da bi nekoč postal slovenski kurc, se pravi relativno mlad politik, vendarle že etabliran na čelu vlade? Recimo, če izpostavimo Luka Mesec, on je na volitvah dobil leta 2014, je postal poslanec, ne, Združene levice, takrat je bil mlajši, ko zdaj ima 31 let. Podobna zgodba, kot imamo v Avstriji. Ja, star je ravno prav, pa ali hočeš reči, ne? Mislim, zgledano po letih, ne? Ampak če pogledamo, ko je komentiral volitve v Odmevih, pri Rosviti Pesek, ko je bil vprašan, je zablokiral. To se pravi, ko si na take poziciji, ko ga nekaj komentiraš, je treba biti pripravljen na več stvari. Ne rečem, da je lahko, ne rečem, da vsi se znajo, ampak ko se postaviš v to kožo, se v tebe pričakuje zelo velik. In če pogledamo tudi kandidata, ki sta bila za predsedniške volitve, sta dobivala izredno zahtevna, težka ali pa splošna vprašanja in sta se dobesedno morala znajdeti. In to smo mi od njih pričakovali. In dovemo, da sta bila vprašanja tega, kaj sta jedla, do tega, koliko vojakov imamo v vojski. Se pravi, če te prav razumem, ti nekako Luke Mesca ne vidiš v tej vlogi, vidiš koga druga mogoče? Ne, lahko da bo, sem se bo verjetno mogel še spopovati, ampak on je tako ambiciozno začel in gradi že na izkušnje. To se pravi, ni od včeraj, ima že kar za sabo dobro politično kariero, verjetno se pa mogel še v tem utrditi. Kaj pa ti praviš, Matej? Poglej, stranke so tukaj v zelo različnih položajih. Jaz mislim, da tiste, ki jim dobro kaže pred volitvami, pol leta pred volitvami, jasno, da ne bojo iskale neke menjave v vodstvu. Popolnoma nelogično bi bilo, recimo, da bi v SDS-u zdaj pol leta pred volitvami, ki če v javnomnenjskih anketah hodijo, začeli iskati novega kandidata za predsednika stranke. Ja, mislim, da tam bojazni ni za kaj taskega. Ja, pa tudi, se je tudi v SD-u, ne, recimo, če so po nekaterih anketah zelo visoko, verjetno tudi tam ne bojo zdaj delali nekih obratov na levici, a ne. Mislim, da je izziv predvsem za nekatere druge, mogoče manjše stranke. Tukaj obstaja zdaj vprašanje Nove Slovenije, ker je dejstvo, da Ljudmila Novak je gotovo zelo spodobna predsednica, pripeljala je stranko v parlament, kapo dol, ampak so tudi predsedniške volitve pokazale, da je stranka z njo zabetonirala tam na 6-7%, kar je po eni strani dobro, ker zagotavlja vstop v parlament ponovni, po drugi strani jim pa ne omogoča tistega preboja na 10%, ki so si ga očitno močno želeli in so zelo ambiciozni. Tako da zanje je po moje to največji izziv v tem trenutku, ali imajo kakšnega mlajšega, še boljšega perspektivnega kandidata, ki bi imel večji domet. Vprašanje je seveda tudi, ali bojo ljudski stranki šli na volitve z Idanškom ali imajo znotraj stranke koga, ne? Ker se zaenkrat vse kaže, da jim zelo slabo kaže, da tako rečem. Tako da sicer pa jaz mislim, da pol leta pred volitvami znotraj strank ne bodo delali prehudih obratov, prehudih pretresov, ampak kot sem rekel, strici iz ozadja so iskali in mislim, da so že našli neko slovensko varianto kurca, ne, ki jo bodo tudi ponudili na parlamentarnih volitvah, ampak kot sem rekel, to ni primerljivo z Avstrijo, ker to ni proces neke politične selekcije, nekoga, ki bi z izkušnjami, z minulim delom na primerljivem delovnem mestu se dokazal, ampak gre spet za to slovensko instant politiko, instant kandidate, ki jih pač nam ponudijo mesec, dva pred volitvami. Ampak no, zdaj, ki si omenil ravno Novo Slovenijo, ne, tukaj se precej govori o Valentinu Hajdinjaku kot možnem nasledniku Ljudmile Novak. Kako se tebi zdi ta ideja? Dobro, rekel si že, da časa ni veliko, ampak kljub temu. Ja, predvsem je odvisno od tega, kandidat mora biti predvsem sam močno motiviran. Kon, ki ni motiviran za dirko, je ne more zmagati. Tako da profil mlad, dinamičen, ki zna nastopati, karizmatičen, to gotovo ustreza, ampak ni dovolj. Ključna je motivacija, ključno je tudi, ali se zna znajti v teh retoričnih dvobojih, ki bodo sledili. Tako da, kot sem rekel, predvsem je stvar Nove Slovenije. Ali so zadovoljni s tem, kar imajo, s trenutnim rezultatom, potem verjetno tudi ne bodo tvegali in šli
šli v spremembe. Šli v menjavo, ja. Če pa so ambiciozni in želijo doseči kaj precej več, potem so pa verjetno tudi predsedniške volitve pokazale, da je mogoče trenutek za razmislek. Posebej, ker lahko stranke recimo izkoristijo nek takšen kongres, kadrovski kongres, z novim kandidatom tudi kot izjemno promocijo. Dobijo nek zalet pred parlamentarnimi volitvami in jaz mislim, da je tukaj predvsem vprašanje za Novo Slovenijo in pa Slovensko ljudsko stranko, kaj pravzaprav hočejo, dokot sežejo njihove ambicije. Ok, Andreja, v dveh stavkih, če lahko oprosti, pred gremo na oglase, je po tvoje Marjan Šarec lahko slovenski Kurz ali ne more biti? Če dovoliš, sem dodam za Valentina Hajdenjaka, glede na to, da sem ga spremljala prej, bila sva slučajno v politiki v istem času, on ima izkušnje in ima že eno preteklost politično. Tako da mogoče tukaj ni čist enako, da bi prišel čist iz neznanega, tudi z dovolj retoričnimi sposobnostmi in izkušnjami v politiki, kar je pomembno. Sej tega nihče ni rekel, samo da se razumemo, da tega nima. Ne? Glede Marjana Šarca, mislim, da ima. Tukaj se je pokazalo, da je dobil veliko podporo, sploh v drugem krogu, v dveh mestih se je naučil več kot kar, ali pa spoznaval več kot kar marsikateri politiki v štirih letih in mislim, da ima možnosti. Ok, vrnemo se po oglasih, ko bomo komentirali, kakšna prihodnost čaka koncern Gorenje iz Velenja.